Dober dan. Živijo. Najhujše je za nami. Francoske volitve, ne, so pokazale, da Marine Le Pen ni nujno zmagovalka teh volitev, ne, torej se nam nič hudega ni več zabat. A se strinjaš? Ja, v širšem kontekstu so problemi vsi še vedno enaki, kot so bili to, da pa ona v najkasnej drugem krogu ne bo zmagala, pa vemo, ne? Ja? Ja. Za isti sindrom gre, pardon, za enako naravo problema gre, kot je šlo na Nizozemske, ne? Ko je zgubil Geert Wilders, ne? Problemi so ostali pa enaki, ne? Čeprav takrat je na nek način pomoč Rutehu, ne? Zagotovil Erdogan z tistim svojim norim napadom na Nemčijo in pa na Nizozemsko. A ne? V tem primeru gre pa za pač notranjo strukturo, bolj umirjeno notranjo strukturo ali pa dinamiko francoske notranje politike, ki v bistvu ima nostalgijo ali pa boleha za starimi časi, ki so bili še socialistični in so mislili socializem pa socialno vprašanje, in si nekako ne priznajo, da je to vse že šlo in se pokleknilo pač pred neoliberalizmom. Ne? No, mislim, Macron, ki vodi po prvem krogu, je liberalc, neoliberalc, finančnik, tratatam, ne? Ja. Kar pomeni, da dejmo ga v teh dneh pred praznikom dela uvrstiti na desno. Ne? Marine Le Pen, ki pa tu in tam kakšno toplo besedo najde celo za delovski razred, bo pa uvrstila na skrajno desnico. Da bojo stvari, ja, ustrezno zmedene. Pa da bodo še bolj jasne, pa še lahko ugotoviva bolj. Ne manj. Ja, bolj zaradi tega, ker v končni fazi ima tle edina Marine Le Pen čisto pozicijo, zaradi tega, ker je na zadnji postaji tega, kamor odhajajo vsi v francoski politiki. Ne? Se pravi, to pa je? Ja, neoliberalizem. Ne? Zdaj, ja. Skratka, to, da v končni fazi, se vsi vemo, da v bistvu kapital na koncu proizvaja procese fašizacije, ti procesi neoliberalizma in kapitala na koncu koncev proizvajajo nacionalizme, nacionalizmi proizvajajo protitujsko razpoloženje in pa zaostrovanje človekovega dela do skrajnosti, to se pravi, človek vmes ne živi, ampak samo še proizvaja do skrajnih meja svoje lastne učinkovitosti, ljudje postanejo nezadovoljni in potem jih samo še malo spodbudiš z kakšnimi protitujskimi gesli, s kakšnim nerazpoloženjem, potem kako tuji delavci udirajo v njihov delovni prostor, da sicer bi pa oni boljše živeli, v resnici pa to ni res. Ne? In je to klasična neoliberalna pozicija. In na koncu teh postaj, kamor odhajajo, se z vlakom peljajo vsi ti, ki na nek način pristajajo na, recimo temu, politiko zategovanja, pa so do skrajne meje in do zadnje postaje, pa stoji Marine Le Pen, v vsej korektnosti zelo jasno pove, kaj misli in veš, kaj kupuješ. Medtem, ko recimo, fašizem. V končni fazi je to post Mussolinijeva tradicija. Ne? Je, ali pa, če hočeš, tisto, kar je tudi Nemčiji proizvedlo, o tem ni nobenega dvoma, kar se mene tiče. Vendar je pa tako, ne? Macron je pa zdaj obljubila pravzaprav neko moderno Francijo z še človeškim obrazom, ki diši po socializmu, vendar hkrati bolj učinkovito. No? To je pa, kako ne rečem, to je tako, kaj bi se prijel za lase, pa poskušal potegniti ven iz močvirja. V ozadju ni nobene prave ideje. Ja. Kje se je ideja zgubila? Ne? Veš, mislim, zdaj, če govoriva ne o Franciji, ampak o evropski, širši evropski zgodbi, ja. Ne? Kje se je ta ideja zgubila? Ne? Lej, mislim, na nek način je tako, ne, da te internacionalistične ideje, ne? Uh-huh. Aber, ne? Internacionalistična ideja je pred stoletjem plus, ne, gojil delovski razred, potem je internacionalistična ideja najkasneje v 70-ih letih posvojil kapital, ne? Te internacionalistične ideje po mojo oceni ugašajo, ne, oziroma se bodo morda pojavljali v kakšni drugi, tudi bolj emancipatorni obliki, ne? Kje se je ideja Evrope, humanizma, tako je bila postavljena, ne? Bila je postavljena z ambicijo, da se na tem kontinentu prepreči
tretjo svetovno vojno, ne, če poveva v najbolj brutalni obliki. Ja, pa v ozadju tega, da se vojna ne sme zanetati, vendar bila neka izvorna ideja humanizma. Pred humanizmom je bila neka izvorna ideja neke urejene družbe, ki je naravno pravnega izvora ali pa božje pravnega izvora, in zadnje spet bila neka ideja. Ne. V socialističnih idejah, ki so bile dolg časa veljavne, je bila pač ideja o izboljšljivosti človeštva ali pa o tem, da se na zemlji zagotovi neka blaginja, ki bo ljudem koristila, ne škodovala in ki bo upoštevala bodi si dostojanstvo, bodi si potrebe človeka. Odvisno z katerega konca se prijel, vse teh teorij bilo sto, ampak bile so ideje. Zdaj se pa vse skupaj zgleda, da na eni strani potekala pač sekularizacija, na, da so se v bistvu verske zadeve izrinile iz modernega javnega življenja, so se pa tudi ven izrinile pač te ideje in zdaj na koncu je veljavna samo še ena ideologija, to je pa, ki jo pokriva beseda ekonomizem, se to sva že obravnavala. Ne. Je, mislim, zdaj, na eni strani je ekonomizem v sferi državnega aparata ali pa aparata nekih transnacionalnih aparatov, ne, je pa to ideja birokracije, ne, ki za katero se je zdel, pač, da je nekaj desetletij lepo korakalo v štric z idejo ekonomizma. Ne. Ta birokracija postala zelo močno sama sebi namen. Ja, pa birokracija se pač naseli v polne kašče sala. Ne? Salo nabira pa nekaj. Se pravi, salo je moment nekega kapitalske logike nabiranja nečesa, delanja na rezervo, kakorkoli že hočeš. Birokracija je mogoče stranski produkt, ampak kakorkoli obrneš, ljudje bodo vedno na individualni ravni, se to pa je izročilo humanizma, pravzaprav hotel biti srečni, ne, ne na kolektivni samo, ne, ali pa sploh ne na eni, pa ne na drugi, pa bodo v bistvu samo neka suženska urodja, neke nove, novodobne živali, ali kakorkoli že, ljudje hočejo živeti. In tradicija Evrope je bila v tem, da je ljudem nekak dopuščala, da živijo, ne? Ne samo, da sanjajo, ampak da realno živijo. Tako da se spostavi nek standard, znotraj katerega imajo ljudje vtis, da so v nekem presežku, glede na golo preživetje. Ne. To pa zdaj, ne vem, če je še tako, in dejansko za vsemi populizmi so vedno strahovi. Ne. In te strahovi, z njimi se je treba ukvarjati, z njihovim izvorom. Zdaj, tako, ne, veš, strah, ki recimo obstaja v Franciji, ne, je pretvoren v volilni rezultat, ki je Marine Le Pen nesel tja na 21-22%. Ne. Ja. Tako, vendarle je to petina, ne, dobra petina volilnega telesa, ne več v tem trenutku. Se ti zdi, da je njen rezultat polomija ali ima še rezervo za drugi krog? Jaz mislim, da prav dosti rezerve nima. Jaz mislim, da bo pač Macron gladko zmagal in to preprosto zato, ker je, ne bom preveč razpredal, pravzaprav napotil poslušalce, ne gre obrat tekst, zato sem se dosti na potrudil. V soboto. V soboto, ja. Tam noter sem pač to razdelal. Ampak generalno gledano gre pa za sad istega drevesa kot povsod, tudi v Sloveniji recimo. Ne. To Marine Le Pen ima, tako kot Geert Wilders, isti sindrom, kot ga ima pri nas Janša, ki poskuša organizirati desnico. Ne. In posod druge tudi verjetno, dobro, Orban je druga zgodba, ampak kaj se zgodi, ne, v končni, Slovenija je zelo reprezentativna glede tega, proevropsko reprezentativna. Karkoli se že organizira, se bodi si desnica, v kar je več kot 20%, lomi sama na sebi, bodi si izmeri rahlo zmanjka majhen sape. Ne. Se pravi, to, da je enkrat 2004 do 2008 Janša prišel na oblast, so bile res izredne okoliščine, popolne zdolgočastenosti in LDS-a in konca nekega obdobja privatizacije in konca velikih tem. Zdaj je pa, se mi zdi, da podobno kot Le Penova nima pravih realnih šans, razen seveda, če se ne zgodi nekaj na širši globalni ravni, ne, recimo to, kar je v končni fazi omogočilo Brexit ali pa to, kar je omogočilo Trumpa. Ampak ker je pa je Francija bolj strukturirana, različno, bolj pluralno strukturirana politično gledano, ne, je se ta
sistem spreminja zelo počasno, ne gre na ali, ne? Ker v Ameriki imamo mi dva velika sistema, imamo republikanskega, pa imamo demokratskega in potem so neki vdori možni preko nekih mehanizmov. V Angliji se je to tudi zgodilo, Francija pa glede tega mogoče bolj policentrična, ampak ta ideologija, ki je kot kuga zajela praktično celoten svet ekonomizma, pa dejansko spostavlja pogoje, ki so pa že posod zelo, zelo, zelo podobni. Ne? Mislim, ja, sem, a veš, hkrati se pa v Franciji zgodilo to, veš, da sta dve močni tradicionalni stranki pogorili. Se, pogorili to je ravno dokaz, kako je ekonomizem že uspel, ne da bi se ne sploh sprašvali, da je res prijel kot ideologija, ampak recimo v Sloveniji se pa še vedno zadržuje ta tradicionalna zgodba, da se, odkar je jasno, kaj desnica v Sloveniji je, ne? Ker v samosvojitvi ni bilo jasno, saj meni, jaz nisem to tako dojemal, jaz sem dojemal to, ker sta se sekale dve osi, desno, levo, pa staro, novo. Ne? Jaz sem se vedno poskušal postavljati na stran novega, ne na stran desnega. Na koncu se je pa izkazal, da v bistvu novi hočejo biti desni, in da desnica hoče biti desnica. No, zdaj pa jasno, kaj desnica je. In zdaj jo lahko obravnavamo kot tako. In kot taka, mislim, da nima nobenih realnih šans razno v izrednih razmerah. Teh se je pa zabat, izrednih razmer. Ne? Izredne razmere so pa lahko dejansko provocirane po raznih terorizmih, po raznih gospodarskih krizah, po raznih destabilizacijskih momentih, ki nam skos mešajo štrene. Že kar leta in leta in leta. Ampak, glede na to, če vzamemo zdaj Slovenijo, ne, da recimo pa vzemimo še SDS, Janševo stranko, ki kaže v javnomnenjskih raziskavah izjemno stabilnost. Ta stabilnost je pa zelo visoka, ne, če tako vzamemo. Praktično je ves čas druga, mestoma celo prva stranka po javnomnenjskih raziskavah. Ves čas prva, mestoma druga. Ja, gible se pa mogoče v okrog Le Penove, ne, ja. Četrtina volilnega telesa, recimo. Ja, recimo do ja. Četrtine. Od ja. do četrtine, recimo. Ne? No in potem stalno v bistvu predpostavlja zavezništva, a ne, in pa taktike okrog satelitov. A ne, recimo ta stranka G od God, ne, tale Primčeva stranka. Leš Primc. Tako, ne, ki je verjetno zelo kompleksna, jo bo treba še obravnavati z različnih koncev, ampak ena od interpretacij je to, da je bilo ustanovljena kot satelitska stranka. Ne, tako jo dojema recimo Nova Slovenija. Da. Nova Slovenija definitivno dojema kot satelitsko in zavezniško stranko. Ki pa hkrati sporoča, ne, da ima nekako zadost tega, da jo SDS ves čas demonizira. Ja, to dela NSI. Ja. Ja. NSI sporoča, da se ne gre in da z njim ne bo šla več v koalicijo, kar je zelo zanimiv manever. Verjetno tudi edina dobra preživetvena strategija, ampak hkrati pa ne odpravlja bistvenega dejstva, ki ga pa v analizi na prvo uko sploh ne vidimo. To pa je, da je NSI pravzaprav klasična stranka, neoliberalna stranka, tako kot SMC, ne, popolnoma enake sta v ekonomski agendi oziroma v neoliberalni agendi. Ne. Nagovarjata mogoče rahlo drugačne volilce po tradiciji, ne pa po vsebini. Ne? Po vsebini. To drži, ja. Ja. Medtem ko SDS, ne, je pa, SDS je itak možno enačiti samo in samo z enim likom, to je njen predsednik, ne? Gre pa za stranko, ki je izrazito lepenovska. Ne? Izrazito, to se pravi ksenofobna, ima popolnoma jasna in trda stališča, razen, razlika pa je v tem, da za nezadovoljstvo, ki ga ljudi in pa seveda, ki to nezadovoljstvo je politični kapital, ne artikulira v smislu, zdaj bomo šli pa ven Evrope pa nazaj naredili tolar, zato ker to vsak do Sloveniji ve, da je to smrt in da Slovenija ne more preživeti. A rab Slovenija temu, Evropa? Absolutno jo rab. Zakaj? Preprosto zaradi tega, ker daje širši okvir, ki razincestuozi naše incestuozno stanje, če tako rečem. Se pravi, po domač povedan, mi smo v krvnem incestu, tako rekoč, v navetnicah povedano. Ne? Vsakdo je bratranc od nekoga in sestrična od nekoga in kamorkoli pogledaš in to v različne politične tabore, v različne nazorske tabore so vsi v žlahti, ali pa so povezani, ali pa so sosedi, ali pa se poznajo iz fakultete. Skratka, to je ena zgodba, ki je neverjetno žalostna in potem imamo še te korupcijske prakse, ki so v bistvu spet prepletene, potem kot en tak velik Palermo smo v nekem smislu na eni strani, na drugi strani smo pa država. Ne? Jaz sem, ta teden sva imela
zanimivo epizodo evropskega udora v slovensko realnost. Ne? Pravi, prišla je sodba Štrasburskega sodišča, Evropskega sodišča za varstvo človekovih pravic v zadevi Vaskrsić. Ne? Gre za zadevo, ko prizadeti ni plačal položnic za vodovod. Ne? Nabralo se mu je za 100, mislim, da 40 evrov, se pravi številko 140 evrov dolga, ne? Ker potem ni hotel prevzeti sodnih pisanj pa drugih aktov, je šla hiša njegova najprej v deložacijo in potem na dražbo, kjer je bila prodana po izjemno ugodni ceni. Ne? Evropsko sodišče za človekove pravice pravi, plačate človeku 80 tisoč evrov. Sodba je pa zanimiva zaradi tega, ker sporoča zelo jasno nekaj. Ne? Namreč, da je treba predpis brati v kontekstu in predvsem ga je treba brati zdravo razumsko. Ne? Se pravi, tudi če piše, ne, v predpisu, da če nekdo ne poravna pufa, se mu lahko zapleni, kar se hoče, je treba ta predpis brati skozi optiko zdravega razuma in predvsem skozi optiko sorazmeri, nesorazmeri. Ne? In pač v tem primeru se je pripetil to, ne, da je nekdo za bagatelni dolg, ki ga je pridelal, ne, jih dobil z lopato po glavi na način, da je ostal brez osebnega premoženja v višini več 10 tisoč evrov. Ne? Zdi tako, neka taka zanimiva intervencija v slovenski javni prostor, ki pa gre točno v to smer, ne? Veš, mislim, nekega zdravorazumskega korektiva dojemanja stvari v Sloveniji. Ne? Ja, jaz se s to sodbo zelo strinjam, mislim, da je zelo pomembna. Ne? V bistvu potrjuje tezo, ki so jo prej rekla, namreč, da Slovenija potrebuje Evropsko unijo, oziroma Evropo, ne? In Evropo, širši okvir, ne? Pravni, ja, mislim, družbeni, zdaj, Evropsko sodišče kulturni. Za človekove pravice je sicer organ Sveta Evrope, ki je širša naprava od Evropske unije. Ampak je v duhu, pa, je v, ja, duhu tega okvira, ne? Tako, ne? In ta okvir je še in še potreben. Dobro, tle je šlo v drugo smer, pač ne v smislu te incestuoznosti, šlo je pa v smislu oskosti, ne? Oskosti gledanja, oskosti nekih praks, neke doktrine, ki je mogoče zelo lokalna, zelo ali pa regionalno pogojena, pa mogoče zgodovinsko, ki jo na pravni fakulteti, sem popolnoma prepričan, tudi predavajo obražanje, če jo širijo do take mere, da v končni fazi zavezuje, ne? Ali pa da je ugrajena v premislek zakonodaja, ne? Ker zakonodaja se mi zdi, ker to je tipičen primer, jaz verjamem, da je ta gospod, ki so mu krivico storil, verjetno tudi bil na neki točki aroganten, verjetno na neki točki izzival, verjetno na neki točki rekel, ne grem se, ali pa boste že videli, ali kakorkoli. Ne vem, če je res, ampak verjamem, da je tako bilo. Oziroma, kot bi lepo rekel, vas ignoriram, kar se da to grš povedati. Ne? Tako, ne. In na tej točki je bilo izpuščene cel kup neke zakonodaje, verjetno zato, ker je sploh ni, ker je ni bilo, ampak jaz mislim, da bi se dal medetapno gospoda ali pa vse take primere, ki se ne odzivajo na svoje dolžnosti, progresivno, bom rekel, kaznovati tako, da jim je hitro jasno, da se to ne splača. A veš, v tem vmesnem obdobju in času, ko se nič ne zgodi in se človeška ta napuh ali kakorkoli že rečemo, zraste do čezmernih meja, potem pride pa sankcija, ki je pa popolnoma nesorazmerna. No in ta ambivalentnost od nič do vse, ne, od nič do ena, brez umestnih nijans in stopenj, ne, to je nekaj zelo, zelo nedopustenega in ta primer bi moral izzvati, po mojem mnenju, zelo, zelo resne debate in zelo resne zahteve, da se ta prazen prostor napolni z neko zakonodajo in z nekimi postopki. Mislim, ti zdaj hočeš, a veš, prostor zdravega razuma zapolnjevati s predpisom. Mislim, a veš, tam, kjer ima predpis
vakum, ne, ker predpis ne more vsega zapavniti. Ne. Pač tam je treba aktivirati zdravi razum, ki konec koncev izhaja iz, ne iz črke ustave, ampak iz duha ustave. To sicer drži, to imaš brez dvoma prav in že let bi si bilo, da ima popolnoma vsak slovensko se vzgojo, družinsko in pa šolsko, privzgojen nek smisel za zdravi razum, ampak zdravi razum ni kategorija, na katero ti lahko računaš. V državi ti lahko računaš samo na tisto, kar lahko tudi obče veljavno sistematizira. Zdravi razum okay, je pa individualna kategorija. To je common sense, no, rečva tako. Ne? Mislim, common sense... Veš, v državi je common sense dobro spraviti v, na predpis. Papir. Tako. Ne samo v predpis, mogoče čisto pozitivno zakonodajo. Če, ti, recimo, če bi postavili roke, če ti 140 evrov v enem letu ne vrneš, se ti to podvoji, potruji. Ne? In potem progresivno do točke, ko gremo in ti vzamemo televizijo ali pa avto, ne pa celo hišo po tolikih letih. Ne? Ja. To je nesmisel. Ne? Se pa s tabo strinjam, da kar to, kar praviš, cilja pravzaprav splošno politično kulturo in vzgojo. Ne? Tukaj je Slovenija na nek način še vedno ostaja v nekih rdečih barbarskih legah. Ne? Se pravi, neke temeljne družbene prijaznosti in dobronamernosti, ki jih seveda ne moreš ukazati. Zdaj, pred 1. majem boš ti čez rdeče, ali kaj? Rdeče polje je v bistvu v tem smislu pozitivna stvar, ker indicira deviacijo. Ne? Ha. Ampak, kakorkoli že delovske pravice, če v to ciljaš zdaj okrog 1. maja, jaz mislim, da so bolj ne bolj, enako kot vedno zelo, zelo aktualna stvar. Ker ravno to je sporočilo, ne, da, da se poskuša, mingrede sem si ogledal tisti film Michaela Moora, ne, ki je poveličeval Evropo v smislu, da še vedno spoštuje delovske pravice. Ne, da v Ameriki preprosto, če greš na dopust, ta čas nimaš plačan. A ne, in tukaj v Italiji potem bil v tovarni Ducati in je govoril o tem, kako tam imajo 13. plačo, pa 14. plačo, pa porodniške dopuste. Tisto, kar je nam še vedno bilo nekako samoumevno. Ampak ideja, ki je bila v ozadju, je bila pa, oziroma, kar so razlagali tudi tam v Italiji in tudi pri nas in tako naprej, pa utoliko humanistična, kolikor je lahko tudi egoistična. Če ti hočeš, da boš enkrat res ustvaril dobro produkcijo nared zadovoljnega človeka, ki ne bo utrujen po dveh letih. Ne? Prekernost je ravno moment tega, da človeka izčrpaš potem, ko izčrpan ga pa lahko zamenjaš. Ne? To se pravi, zakaj je Danska bila najbolj srečna država? Zaradi tega, ker so si na Danskem po meritvah oziroma javnem mnenju ljudje si upajo načrtovati svojo prihodnost. Ne, da bi se bal za njo. Ne? Medtem, ko v Sloveniji, kdo si upa načrtovati svojo prihodnost? Ne samo mladina, tudi mi si je ne upamo načrtovati. Preprosto si je ne upamo zaradi tega, ker jo ne moramo sprocesirati. Ker so na koordinatnem sistemu so nevarnosti toliko izrazite, da človek enostavno ne razmišlja široko in inovativno, ampak brani pozicijo. Ne? Ok, pa rečemo eno kratkoročno. Kratkoročna? Ne živi 1. maj. Jaz se živi, ampak jaz mislim, da bi v kontekstu Evrope, zdaj, če so pri tem, ne gre samo za parole in gesla, gre preprosto za to, seveda gre tudi za to, gre preprosto za to, da je treba nazaj v koordinatni sistem pripeljati idejo o dostojanstvu človeka in državljana. Ne? To se pravi tisto rusojevsko zgodbo. Skratka, da ne more biti na prvem mestu pač nek kapital ali pa neka abstraktna gospodarska rast, ne, ki je, kot sva pred DP-ju videla, pravzaprav sinonim za zavist enega proti drugemu. Ampak dejansko, ne, na koncu ugotovimo, kdorkoli že za dost dolg časa živi, na koncu ugotovi, da na koncu šteje kvaliteta, ki jo živim danes. Ne. In kvaliteta, ki mi še omogoča jutri. Ne, da danes v bistvu požgem vse resurse svojih energij in rečem, jutri bo že nekak. Ne. To ni ideja. Ideja sistema, države in tako naprej, da ustvarja neke pogoje, v kateri se ljudje lahko umirijo, v katerem ljudje potem lahko načrtujejo svojo prihodnost in sprostijo svoje ustvarjalne potenciale. Populizmi se pa napajajo iz tesnobe vseh tistih, ki tega ne morejo početi. In zato praviloma populisti tudi izzivajo izredna stanja, vojne, velike dogodke. In če populisti pride na oblast, se tudi vedno oprimejo velikih ekscesnih tem, naprimer
poskušajo spočeti neko vojno, za katero vejo, da jo bojo dobili. Tako se zdaj Trump spogleduje z Severno Korejo. Ali pa recimo, tako kot je Putin, prvo kar je, ne, nastopi, si izmisli olimpijske igre. Ne. V Sočiju, iz nič naredi olimpijske igre, jih financira, skratka, neke megalomanske velike teme. Ne. Tako kot pri nas pride neka lokalna oblast ali pa 2428, ne, so prišle ideje, da bomo naredili drugi slovenski otok. Ne. Enega imamo na Bledu, enega bi pa tam v Izoli v morje zapeljali, pa bi ga preprosto naredili. To so te velike ideje. Ne. Ali pa v Mariboru, ko je župan prišel, kar nek, mehr manj kot univerzijada, ampak mehr manj že, kot, da bi bila to neka predsoba olimpijskih iger in tako naprej. Ja. Skratka, izredni dogodki, visokooktanske zadeve, ne lepa, umirjena, počasna, rast, družbena rast, gospodarska rast, humanistična rast in tako naprej, ampak velike prekocuške zadeve. In zato je v bistvu tradicija Evrope, a ne, je ravno toliko dragocena, ker vedno sporoča, da je možno skozi daljše obdobje delati zelo stabilne družbe. Ne. Če vzameš, ne vem, katedrale so se zidale po 200, 300, nekatere celo več sto let, Kölnska naprimer. Ne. Skratka, imeli so idejo, za katero ni, eno življenje ni bilo merodajno, ne, ali pa mogoče celo en mandat. V enem mandatu je treba svet prebrniti, pa ali pa vse en kam gre. Ne. Ali pa pridobiti to in ono. Ne. Se pravi, ideja je bila tako močna, da jim je bilo vseeno. Oni so zastavili pač arhitekturo Kölnske gotske katedrale in so jo zidali vse tam, ne vem, do 18. celo, ne vem, kjer ga, skoraj 19. stoletja. Ne. Skratka, to je... in danes je svet praktično izgubil pač ta smisel za ideje. Evropa pa vendarle v svoji zasnovi še ima neko tradicijo tudi v produkciji. Ne. Če vzameš samo, ne vem, vinarstvo, oljarstvo, neke, recimo že samo vinarstvo, ne, zahteva več kot samo željo po dobičku. Zahteva, veš, to so, v teh kleteh so steklenice, ki so iz 19. stoletja. Ne. Veš, to se pravi, ti ne proizvedeš neko vino samo zato, da ga boš jutri prodal in iz tega naredil dobiček, ampak ga proizvedeš zato, ker ti je do tega, da vino je dobro, da ima neko tradicijo, da ima neko odličnost in tako naprej. In to Evropa je vedno imela, ne, do zdaj. Ne. Zdaj se pa zdi, da se bori za to, kar je že imela. Ne. In letos bova videla, kaj se je z njo zgodilo, do konca leta. Ja, jaz mislim tako, no, če smo čist tako. Jaz mislim, da Evropa bo šla celotna v tako smer kot Francija. Jaz mislim, da bo na koncu, tako kot Macron, ne, se bodo nekdo, ki je liberalen ali pa neoliberalen, se bo spogledoval z levimi idejami. Recimo Macron je obljubil brezpačna očala pa proteza. Ne, recimo, ne. Skratka, ne bojo govorili brutalne govorice, ampak skušali bojo pa ohranjati kompromis za globalizacijo pa z neoliberalno zadevo. Ampak, treba je pa zelo jasno povedati, da ne glede na to, kako se to simpatično sliši, to še vendarle šele postopno odhajanje na končno postajo, kjer Marine Le Pen že je. Dobro, kupimo si čas, to je nekaj, ne? Ja. Ampak ni to rešitev. Hvala lepa.